Evo, Tona je zaključil z današnjo akcijo, pa še eno kiblo rjave prsti pele na svojo deponijo v 20 evrov ukradu. To dela že 3 leta. Pač misli, da je frajer, pa da lahko vsak dan kaj ukrade. Smo pa 22. malega travna. Nebo imamo fantastično sivo, koprinasta oblačnost ali geoinženirke.